dr. Ivo Svetina, predsednik Društva slovenskih pisateljev. Govorimo o industriji, o avtomobilski industriji, o farmaciji, o poljedelstvu, kmetijstvu, o pesticidih in tako naprej. O tem, da pač Evropa je lahko Evropa samo, če smo dokončno poenoteni. Sprašujem pa seveda, kje je pa zdaj Evropska unija, je seveda sestavljena iz posameznih narodov, jezikov, kultur, izročil, dediščine. Kje je v tem, v teh sporazumih kultura, kot sem se poučil, verjetno z strani tistih, ki sejejo nezaupanje ali celo govorijo o teoriji zarote, kje je tu samobitnost posameznih evropskih narodov in ohranjene tega. Namreč izjava, da je pravica do svobodne trgovine enaka pravici svobode govora, oprostite, taka izjava mora biti res zapisana kot izjava desetletja, s katero se globoko ne morem strinjati. Hvala lepa. Hvala lepa, no pa bomo dali besedo kar tistemu, ki je bil nekako nagovorjen preko te izjave za odgovor. Še vedno stojim za to izjavo. Svojim študentom vedno podarim razliko med cilji in pa sredstvi za dosego teh ciljev. Ne? Naš cilj v življenju mora biti kultura in samospoštovanje in spoštovanje človekovih pravic. To so glavni cilji v življenju. Kako pa priti do teh ciljev, kakšne so pa sredstva, te cilje pa najlažje dosežemo z gospodarsko rastjo, z proizvodnimi faktori in institucijami, ki podpirajo to. Brez materialne podlage ne moramo govoriti, ne moramo kupiti knjige, jo ne moramo napisati. To je osnovna distinkcija. Tako da to bi povedal. S tem se globoko ne strinja, v redu ne bomo biti, ne bojo drugi še. Hvala lepa, mnenj nismo zbližali, smo jih pa izrazili. Aha, gospod Peterle bi tudi želel še izraziti svoje mnenje. Hvala lepa. Torej to, kar gospod Svetina sprašuje, ni preko tega, to je priorno izhodišče, preko s tem sporazumom ne gremo v nič od tega, kar je konstituiralo oziroma kar konstituira Evropsko zvezo. Jaz sem vesel te skrbi, ki je včasih upravičena, mislim pa, da ni upravičena v tem primeru in Evropska zveza bo tudi po tem sporazumu ostala svobodna oziroma prostovoljna zveza svobodnih narodov in držav s svojo identiteto, tako bi rekel. Lahko bi se govorilo zdaj tudi o filmu recimo in še čem drugim na temo kulture, ampak osnovna izhodišča, bi rekel, jih nihče ne postavlja pod vprašaj, oziroma so tu in gremo z njimi naprej. No. Jaz se opravičujem, ker vam želite, ampak vam podobno razpravo, čez eno uro na bledu v enem krogu gospodarstvenikov, da kaže bi pa z veseljem poslušal, zlasti gospod Kutinovo, ki pravi, da so potrošniki spregledana kategorija. Ja, hvala lepa gospodu Peterletu za udeležbo. Moje ime je Fregel Marjan, prihajam iz koalicije proti tajnim sporazumom, konkretno sicer iz stranke Solidarnost, vendar pa tokrat v vlogi koalicije proti tajnim sporazumom. Zdaj gospoda Peterleta bom pač moral v hrbet vprašati naslednje. Pravi, da Nemčija je zainteresirana za sporazume. Jaz ne vem, gospod Peterle, če ste opazili nemško gospodarstvo in naše gospodarstvo, nista niti približno enaka. In Nemčija je gotovo zainteresirana, torej zakaj Nemčija sama ne sklepa sporazuma. Druga stvar, ki bi jo vprašal, zakaj je tako pomembno, da pride sporazum skozi, kot je se izrazil, zakaj bi nekaj, kar je bilo že v začetku pokvarjeno, zastavljeno, popravljali in krpali, da bi šlo skozi? A ni bolj logično, da se zakrpano zadevo zavrže in začne znova? To bi bilo prav. Pa tretja, mogoče še zadeva, poudarja ekonomiko in ekonomsko logiko. Gospod Peterle, kje pa so naše vrednote? Vrednote so vendar nad ekonomiko. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja, gospod Peterle nas je žal zaradi drugih obveznosti moral zapustiti, ampak imamo zabeležena ta vaša vprašanja in jaz sem prepričana, da se bo morda ta vaša vprašanja odzval ali preko svojega Twitter ali pa Facebook računa.
Mi se bomo pa za začetek nadaljevanja tega panela posvetili ne spregledanemu delu potrošnikom, ampak želeli smo jih pustiti za samostojni sklop, namreč vprašanja potrošnikov so izjemno pomembna prav v okviru TTIP-a. Gospa Kutin, zagovorniki sporazuma pravijo, potrošniki bodo imeli večjo izbiro, pa imeli bodo nižje cene, pa obeta se jim cel kup nekih ugodnosti iz tega naslova. Vi v Zvezi potrošnikov Slovenije že dolgo opozarjate, da temu najbrž ne bo tako, objavili ste več sporočil, čez nekaj časa pripravljate tudi lastno konferenco. Katere so tista področja, na katera morajo biti potrošniki še posebej previdni, ko gre za TTIP? Ja. Hvala za besedo, ampak vrstni red seveda kaže stanje odnosa v Sloveniji do varstva potrošnikov, se nas nič ne čudi, vedno smo na koncu, če ostane še kaj časa, no, ampak zdaj tudi besede potrošnik pri nas v politiki skoraj ne boste zasledili več, no. Ampak pejmo reči na TTIP. Zveza potrošnikov Slovenije se z vprašanjem TTIP-a ukvarja že leto in pol. Namreč mi smo zelo aktivni v okviru Evropske potrošniške organizacije in v okviru Transatlantic Consumer Dialoga, ki teče zdaj že 12. leto. No, in smo prvo razpravo na to temo imeli že novembra 2013, drugo razpravo v Washingtonu junija 2014 in seveda smo se potrošniki iz obeh strani Atlantika, evropski in pa ameriški, se skupaj pogovarjamo in imamo skupaj številne pomisleke. Povedala bi seveda, da potrošniške organizacije v osnovi podpiramo konkurenco in trgovino, seveda imamo pa tukaj izjemno veliko pomislekov, kaj ti ne smejeti na račun zdravja, varstva potrošnikov, okoljskih standardov, trajnostnega razvoja in delovskih pravic. Tako da nekatere dileme so bile danes že izpostavljene. Tukaj recimo, nažalost, še zmeri, tako rekla, nevladne organizacije smo bile izjemno ustrajene pri tem, posebej na evropski strani, da pogajalska izhodišča postanejo javna. Kajti v začetku, ne, je tudi naša predstavnica hodila v tisto bralno sobo, ne, in ni smela imeti sabo ne telefona, ne nič, ne. Imela je pravico celo prebrati, kaj je bilo tam napisano, ne. Ampak če pa pogledamo, kaj vse ta sporazum vsebuje, ne, pa seveda, mislim, je to vse prej kot neka deklaracija. In tisto, ne, kar nas zelo čudi, ne, da naši ameriški kolegi pravzaprav vztrajajo pri istem, kolegica ameriška, ki ima pravico videti dokumente, je morala pa podpisati State Secret Act. To se pravi, na kakšen način sploh lahko se posvetuje s potrošniškimi predstavniki, če pa pravzaprav že to, kar vidi, tajnost. Ne? Hkrati govorite o tem, da je treba v bistvu spodbuditi zaupanje potrošnikov. To so stvari, ki jih poslušamo v okviru tega sporazuma. To so stvari, ki jih Evropska komisija na evropski ravni zdaj stalno poudarja. Ampak na kakšen način se pa krepi zaupanje ljudi? Ja, vendarle s transparentnostjo. Ne? To se pravi, to je predpogoj za to, da se sploh lahko o čem pogovarjamo. In recimo, no, če grem zdaj na tisti del sporazuma, ki je ta hip najbolj vroč, ISDS mehanizem, potrošniške organizacije smo, čeprav nismo a priori proti temu sporazumu, smo pa a priori vključevanju ISDS-ja v ta sporazum. In tudi vsa dosedanje pogovori pravzaprav niso dali jasne razlage, zakaj pa mora biti ISDS mehanizem v tem sporazumu. Tako da pogrešamo argumente. Nevladne organizacije smo dale zelo jasne argumente, zakaj menimo, da je to neprimerna zadeva. In če govorimo o dveh razvitih državah, najbolj demokratičnih državah z sodstvom, pravosodjem, ki mu zaupamo na obeh straneh, na ta način dajemo pravosodju klofuto. In tudi zaupanju celotnemu pravnemu redu, ki ga imamo v Evropi in v Ameriki.
Potem naprej, mislim, to, kar se je pravzaprav že začelo dogajati, poslušamo zagotovila Evropske komisije, kako standardi, ki jih imamo, to se pravi, govorim ne samo varnostne, ampak prehranske, kemijske in tako naprej, da ne gremo v detalje, da niso ogroženi. Hkrati se pa postopki za bodočega usklajevanja se kar ustavljajo. No, to kolega Gnezda je že omenil primer in seveda govoriti tle o medsebojnem priznavanju sistemov, ki so na popolnoma drugačen način zastavljeni, mislim, je izjemno, izjemno težko. In verjetno bi bilo dosti boljši od primera do primera tam, kjer se najdejo stvari, ki so dejansko v oboje stranskem interesu, pa se tisto spušča skozi, ne pa da se odpre celotna zadeva in tako bom rekla, a veste, jaz sem ekonomist po stroki, sodelovala sem tudi v okviru svetovne potrošniške organizacije pri pogajanjih o svetovni trgovini Seattle, Doha, Cancun. To se pravi, neka znanja na tem področju imam, ampak niti slučajno se nisem sposobna pogajati ali pa pogovarjati o detaljih, če gre za hrano, če gre za kemikalije, če gre za finančne storitve, tam tudi jaz rabim svoje sodelavce. Ker hudič je vedno v podrobnostih in kot potrošniška organizacija seveda vedno gledamo ne na to, na zadeva, ne na ta način, kako naj bi bile ali pa kako so zapisane, ampak kako se izvaja in kako vplivajo na ljudi. In zato mislim, da je transparentnost tega procesa izjemno pomembna in da je treba ta hip bistveno več narediti na zaupanju, to se pravi transparentnosti, če želimo, da bodo ta pogajanja dala nek rezultat. Hvala lepa. Omenili ste mehanizem ISDS, pa bova gospod Gnezda kar midva nadaljevala tukaj. Tudi vi pač opozarjate na to kot na eno največjih nevarnosti. Pa me zanima, ali za vas obstaja kakršnakoli, glede na to, da Evropska komisija govori o reformi samega mehanizma, ali za vas obstaja sprejemljiva oblika tega mehanizma in kakšna bi bila ta sprejemljiva oblika? Ja, hvala lepa. Jaz sem obžalujem, da so naši poslanci morali oditi, no, ker sem želel tudi tukaj malo pojasniti zadeve ali pa tudi mogoče predstaviti to, kar pa zdaj Slovenija predstavlja glede mehanizma ISDS. Ja, lahko obstaja neka primerna oblika mehanizma ISDS, ampak ne, ta ne sodi v sporazum TTIP. Kot je bilo že rečeno, tukaj ni nobenega dobrega argumenta doslej bilo predstavljenega, zakaj je ta potreben v TTIP-ju. Potrebujemo urejen mehanizem ISDS, zato ali pa boljši reformiran mehanizem ISDS v tistih primerih, kjer so sedaj že sklenjeni sporazumi, ki ga vsebujejo in kjer prihaja do teh zlorab, kjer je slabo, pomankljivo spisan, ponekod namenoma, da ne bo pomote. Imamo primer nizozemskega trgovinskega pogajalca, ki je v TPC-ju sodeloval, se pravi v Trade Policy Committee, pa je hkrati kasneje šel v arbitražne vode, tako da tukaj prihaja do izrazitih konfliktov interesov. Skratka, potrebno je reformirati v obstoječih, zato ker prihaja do zlorab. TTIP ni mesto, kjer za to reformo. V TTIP ta mehanizem ne sodi in pika. To, da to, kar je sedaj kot koncept paper Evropska komisija pripravila kot neke reforme mehanizma ISDS v TTIP-ju, stroka je že opozorila na pomankljivosti, da ne gre za resnično reformo, da gre praktično za neke kozmetične popravke, ki še vedno puščajo velik del teh težav, ki so se v preteklosti dogajale, nenaslovljene. In tukaj me veseli, zadnjič so nam na nekem sestanku na ministrstvu predstavili osnutek tega stališča, bo gospa Zdovc, mogoče več, ne vem ali lahko že sedaj kaj povem, ampak mislim, da gre ta osnutek stališča v pravo smer. In to je treba jasno povedati v Evropski komisiji. In tukaj bi morda tudi upozoril, gospa Fajon je dejala, da so v politični skupini SND zauzemajo za reforme in tako dalje. Oni so marca pripravili neko stališče, češ mehanizem ISDS ne sodi v sporazum TTIP-a. Potem kasneje je že bilo malo bolj oblažen ta ton. Sedaj vem, da so v tem odboru podprli verzijo, ki vsebuje nek kvazi reformiran mehanizem ISDS. Tako da mislim, da tukaj je eno zelo veliko razočaranje, kar se tega tiče, da je SND, ki je do zdaj, bom rekel, nekako jeziček na tehnici, pa hkrati so tudi bili precej kritični do tega ISDS, da so sedaj malo razvodeneli to svojo kritičnost in dopuščajo neko reformiran sistem in trdijo, da je ta
koncept, ki ga je zdaj komisija pripravila, da gre v pravo smer, ne gre. Stroka je bila tukaj zelo jasna in me veseli, da je tukaj tudi Slovenija si vzela toliko časa, se poglobila tehnično v zadeve in jasno povedala, kje so pomankljivosti in kaj manjka tej reformi, da bi jo res lahko imeli. Še enkrat, ISDS ne sodi v ta tip, ni enega dobrega razloga za to. Hvala lepa, no pa bova šla k vam, gospod Burger. Vaša organizacija je pa na drugi strani sopodpisnica pisma 14 think tankov iz 7 držav članic Evropske unije, ki poziva Evropsko komisijo, Evropski parlament, Evropski svet in nacionalne parlamente Evropske unije, da TTIP podprejo. Med drugim pa izraža tudi podporo mehanizmu ISDS tudi v takšni obliki, kot načeloma zdaj je. V tem pismu piše, jasna pravila prinesejo več demokracije in ne manj. Sam osebno sem imel tudi sprva pomisleke, velike dvome glede ISDS-ja, sploh glede argumenta, ki ga je omenila gospa Kutin, ali je potrebno takšen instrument med dvema razvitima državama, vendar se moramo zavedati pač dveh stvari. Ne. Prvič, da je mednarodna trgovina, mednarodno poslovanje izrazito povezano, sedaj neločljivo povezano z tudi neposrednimi tujimi investicijami. Globalna proizvodnja je še vedno regionalne narave, tudi recimo Slovenija, ker vidimo, da vam pravno znamo na žalost ne deluje najbolje, ne sploh, kar se tiče investicij. Recimo, če povemo samo primer Špar, 2020 se že trudi, da bi en navaden trgovski centar postavil. Tako da to je nujno potrebno uvrstiti. Je pa potrebno se zavedati naslednjih dejstev, ne več kot 3000 takih sporazumov je uveljavljen. Od tega jih ima 1400 podpisanih prav Evropska unija. In Evropska unija je daleč največja koristnica takšnih sporazumov, kar 63% v zadnjih letih. Ne. In statistike tudi kažejo, da so vse ti bojazni odveč, da zmagujejo multinacionalna podjetja samo 25% primerih rešenih sporov od 300. Naslednja stvar, ki bi rad podaril, je pa ta, da recimo imamo v okviru Svetovne trgovinske organizacije izredno uspešen instrument, ki je zelo podoben temu. Zato trgovinski sporov v okviru WTO-ja se razrešuje ravno v okviru WTO-ja. In tudi recimo s Hrvaško spor Slovenija rešuje ravno z arbitražo. Zdaj ni spor. Hvala lepa. Gospod Hartli, slišali smo gospoda Gnezdo, ISDS v TTIP ne sodi. Kaj pa je TTIP brez ISDS-ja za ameriško stran še sprejemljiv, oziroma kako gledate na ta odklonilen odnos do tega mehanizma? Well, thank you. I think this is a very interesting and timely and I think balanced discussion. The question of ISDS, the U.S. supports the inclusion of a provision for two reasons. One, it gives investors, foreign investors, confidence that they will have recourse to if the rule of law practices in a particular state, or entity such as the EU they don't feel they're being treated fairly in that. And I take on board that there are the questions about whether or not, when you're talking about the U.S. and the EU, whether that's really necessary. The reason, but investor confidence is one. But the second reason, and at least for me as a diplomat, probably more important, is that it's a precedent. And if the U.S. and the EU are going to be looking at, in the future, to trade agreements, with countries or regions where the rule of law is not so well developed, if it is applied in a more arbitrary manner than what one usually experiences in the U.S. and the EU, then your investors are going to have some form of ISDS that will give them the confidence to follow through and invest. I think the statistics that our colleagues cited are consistent with what I understand. The U.S. has 40 to 50 investment treaties in force with ISDS. Very few cases, though, have been brought in the U.S. under those provisions, and the U.S. government has prevailed in them all. So for us, it's more a question of setting the precedent
We have, in the various agreements that we've been through, we're aware of some of the shortcomings in past formulations of such a mechanism. We revised ours in 2012. It is available online. If you want to look at ustr.gov, that you can find the text of the mechanism that we would approach. Now, this is, of course, not, we have still the negotiation to go with the European Union on this, so I don't know what's finally going to emerge from that, if anything. But we have our views on this, that it provides mechanisms that will quickly dismiss cases without legal merit, that it will affirm a government's right to regulate in the public interest, that it requires the independence of arbitrators and provides for mechanisms to challenge them, and that it is a transparent process. Any proceedings are held in public. Any interested party, whether they're have an immediate interest in the dispute or not, are open to make submissions to the arbitration panel. So that's the approach that we take to it. May I take another second to talk about the transparency issue more generally? Okay, thank you. This, what we're talking about is a negotiation where there have to be, in some cases, if it is going to be successful, and as has been pointed out, we have a long way to go in that regard, there will be delicate compromises made that require the negotiators to deal with those in a confidential manner. From a U.S. standpoint, we are being as transparent as we possibly can be. If you go again to the website of the U.S. Trade Representative, ustr.gov, you will see all of the principles that the U.S. side is taking into the negotiations. Our negotiators meet with the press before and after each round. They brief our Congress before and after each round. They meet with stakeholders after each round. This includes not only U.S. business, labor unions, and NGOs, but also foreign business, labor unions, and NGOs. So we're doing, I think, as much as we can do to make this as transparent as possible without, if you will, showing our hand in advance as we are playing this poker game with our European counterparts. I guess I need to stop there. I have a couple other points I'd like to make if there's time. Thank you. Torej, da dopolnim sliko. 25% so zmagale korporacije. 28% je prišlo do poravnav, to pomeni, da je država ali umaknila zakon ali se nekaj dogovorila, ne vemo, ker je tajno. 10% primerov je odpadlo in v 37% so zmagale države. To je, koliko mislim, da je cirka 300 primerov je bilo doslej razsojnih od 600 znanih. Zakaj znanih? Ker so nekateri postopki tajni. Torej, sploh ne vemo, koliko je teh sodnih primerov v resnici. Tako da govoriti, da v večini primerov države zmagajo, je pač, pardon, zavajanje. Hvala lepa. Pravzaprav dve vprašanji. I want to emphasize that the U.S. concept, I can't speak to other ISDS mechanisms that have been negotiated between countries other than the United States. Our concept of an ISDS process, much the same as our courts, requires that they be fully transparent and available for comment by outside parties. Thank you. That was very good. Gospa Zdolc, torej dve vprašanje za vas, ki so nekako se pojavili tekom današnje debate. Prva stvar, gospod Gneza je omenil, sestankovali smo na temo ISDS-ja, smo se pogovarjali o tem, pa me torej zanima, katera je zdaj tista oblika ISDS-ja oziroma kaj bi moral vključevati, da je sprejemljiv za Slovenijo. Druga stvar pa je nekoliko prej namignil gospod Šoltes, da mogoče trenutno ni povsem jasno stališče Slovenije do TTIP-a, ali torej ta sporazum podpiramo, imamo pomisleke ali smo trenutno bolj na strani nasprotovanja, kakšno torej uradno slovensko stališče. Hvala. Ja, drugače, jaz bi tudi se zavarila, kaj za to je istočnica. Na ministrstvu imamo redne sestanke z
različni deležniki glede sporazuma. Na enem od teh smo obravnavali tudi stališče do tega novega reformnega predloga komisije glede ISDS-a. To stališče bo predvidoma drug teden obravnavano na vladi. Je pa naše stališče ne more biti končno stališče, dokler niso oblikovane dokončne besedila. To, kar smo zdaj dobili od pač kot predlog iz strani komisije, je samo konceptualni dokument. Zdaj, naše stališče glede tega je bilo, da grejo določeni, da je prav, da se pač mehanizem reformira, da so določeni predlogi kot recimo dobra podlaga za pogovore, da je pa notri še veliko stvari, ki so pomankljivo dorečene, ki niso dorečene. Vsekako recimo tisto, kar je za nas najbolj pomembno, je ta pravica države do reguliranja v javno korist. Ta del v samem tem konceptualnem predlogu ni bil dovolj dobro za prikazan, na kakšen način naj bi se potem res to izvajalo. Potem druga zadeva, ki je problematična, je oblikovanje delovanja arbitražnih tribunalov, se pravi, kako zagotoviti neko kompetenco teh arbitraž. Tudi to je zelo problematično vprašanje. Obravnavano v konceptualnem dokumentu je bil še pritožbeni mehanizem, pa odnos med ISDS-om in pa nacionalnimi sodišči, kjer imamo tudi določene pomisleke. Zdaj, vse te pomisleki bojo prenešeni tudi na Evropsko komisijo, pa računamo, da bo v nadaljnji razpravi prišlo tudi to nadgradnje. Neko splošno stališče, ki ga je Slovenija že v štartu postavila, je bilo, da med razvitimi državami pač ISDS ni res potreben. Je pa dejstvo, da je Slovenija podprla mandat za pogajanja v katerih, ki pa pač vključuje to področje medicinske zaščite, ki je bilo ključno kompromisa. Hvala lepa. Gospa Strniša, če se vrneva čisto na prvi video, ko smo ljudi spraševali, od TTIP je nekdo dejal, da je sporazum trenutno enostavno prevelik, da se naenkrat sprejema preveč, predlagal je, da bi šli na razdeljena področja, potem na tistem področju videli, kaj se zgodi. Kaj menite o tem, pa tudi kakšne bodo kasnejše možnosti popravkov, če bi se izkazalo, da so zaradi TTIP-a nastale določene težave? Slišali smo, da vladne organizacije menijo o teh možnosti ne bo. Uradna mnenja so morda nekoliko drugačna. Me zanima vaše stališče. Hvala lepa za to vprašanje. Če sem jaz pravi naslov, postavim mene vzorsko predstavnico ministrstva za gospodarstvo, ne, oni so pač nosilni za ta pogajanja in imajo bolj celovito sliko v tem delu, ne, kaj bi jim to, kakšen bo sporazum za nadaljnji razvoj, kakšne bojo možnosti stimuliranja. Jaz lahko samo za svoj del povem, ne, za področje, ki ga pač pokrivam, ne, se pravi, kaj pomeni za kmetijski del. Tukaj je seveda en vidik, ki ga danes še nismo pravzaprav odprli, to je oziroma je omenjeno, da se to občutljivo vprašanje pušča za na koncu, to je določitev teh mora biti kaj, kateri najbolj občutljivi proizvodi se izuzamejo iz liberalizacije trgovine, tako podobno kot je sporazum s Kanado, ki je recimo popolnoma izločil piščančje meso in izdelke iz perutninskega mesa. Tudi mi, tudi tukaj bosta Evropska unija in ZDA dali svoje predloge na mizo, kjer se je za Evropo občutljivo goveje meso, da vidi priložnosti za izvoz in ima neke ofenzivne interese v smislu možnosti izvoza zlasti mlečnih izdelkov vina in žganih pijač, ampak kot rečeno, to bo še stvar pogajanj, torej če bo kakšni proizvodi izuzeti iz liberalizacije, oziroma če bo določene kvote, za katere bo liberalizacija veljala, da ne bo pač popolnoma sproščen izvoz. In z tega, mislim, pomembno je, da se zdaj na evropski strani pogovarjajo tako imenovani varnostni klauzuli, ki bi omogočil, da če pride do neke resne motnje na trgu, da se še naknadno nek mehanizem vzpostavi, kar se tiče kmetijskih pridelkov. Se pravi, da Evropa išče, da je na naši strani se pripravila predlog, kako bi ta sporazum ne zabetoniral čisto te relacije, kot sem delal v
velikih motenj na trgu. Kar se tiče standardov, teh standardov varne hrane, ki pač tudi v nekem področju, je pa seveda tudi v sporazumu so nastavljeni neki mehanizmi sodelovanja. Tukaj tudi ne gre za enkratno dejanje in s podpisom sporazuma je zadeva določena enkrat za zmeraj, ampak se izpostavlja nek mehanizem medsebojnega sodelovanja pri sprejemanju zakonodaje in pri reševanju, zlasti pri reševanju vprašanj oziroma tolmačenju, kar še predpis pomeni, in tudi oblikovala najprej neko telo, ki bi reševalo ta vprašanja, ki bi nastopala zaradi teh standardov v trgovini na enem razumnem času. Tako da gre vsekakor za nek proces, ki ne bi bil popolnoma zaključen, ampak še enkrat, kot pravim, je za evropsko stran nujno, da tukaj ne gre za medsebojno priznavanje postopkov ali pa standardov, ali pa standardizacijo, ki bi šla v smeri, da bi se ti naši standardi zadačili, da bi naši znižali, ampak evropska stran mora opraviti, mora biti dovolj na varni strani, da pomeni, da praktično evropski potrošnik ne bo s podpisom sporazuma pač se soočil s tem, da bo nekaj potem na našem trgu hrana, ki je zavedena z nižjimi standardi, tako na fitosanitarnem področju, kot na standardu na področju recimo dobrobiti živali, ki je tudi neko pomembno vprašanje za vse evropske države, in kot ga ameriška stran ne želi odpreti. Tam so standardi do dobrobiti živali, ki je živali nižji. Hvala lepa, gospa Strniša. Gospa Kutinča, nadaljujeva pri vas. Kako pa vi gledate nekako na nekatere te obljube, ki so bile danes, zdaj se bo lahko še potem kaj pokravilo, bodo neki varovalni mehanizmi? Pa še eno drugo, čisto konkretno vprašanje. Prej smo slišali v videu, TTIP bi naj povprečni družini, se pravi njihovi družinski denarnici, na leto prinesel okoli 400 evrov prihranka. Pa me zanima še vaše mnenje še o tej številki. Če začnem najprej s to številko, no, to je bila dana kot en lep slogan za podporo pogajanjih v TTIP-u. Vemo pa, da so te metodologije, veste, vedno je pomembno, z kakšnega zornega kota, kaj delaš pa kaj hočeš povedati. No, ampak še tisti, ki so delali to raziskavo, če tako rečem, se je bolj izkazano, da niso ti dovolj natančni. Tako da, mislim, ta številka 500 evrov na, mislim, je globoko, globoko pretirana. Seveda je pa tudi velika razlika. Veste, to je kot zgodba z segedinom, ne? Zelje pa meso, ne? Vprašanje, kdo kaj dobi, ne? A veste? Pa povprečje je pa segedin, ne? Tako da tudi ekonomija, ne? Veste, določen okolje daje seveda bistveno več prednosti, čeprav jih tudi ni v sistemu tistim, ki so bolj ukrepni, pa ki več znajo. Mislim, Slovenci imamo izkušnjo iz Jugoslavije, pa imamo zdaj izkušnje iz EU-ja, ne? Pa, ne vem, omisli še varske zgodbe, pa zgube, ne? Ampak vse je precejšna razlika, ali si med tistimi, ki imaš znanje, pa nekomu nekaj prodaš, ali si pa tisti, ki se moraš nečemu prilagoditi. Mislim, pa sem zdaj govorila o drugih zadevah, ki niso povezane s standardi. Če grem pa nazaj na to vprašanje, da se recimo nismo govorili o kemikalijah, to je tudi zelo, zelo velik problem in ne znamo si predstavljati, veste, da bi lahko dva tako različna principa, kot jih imamo v Evropi, previdnostni princip v Evropi in pa znanstveni dokazi v ZDA, veste, takrat, ko imam jaz že znanstveno dokazano, ne, da je, ne vem, moj otrok neozdravljivo bolan ali pa ima takšne reakcije, s katerimi se bom ukvarjala celo življenje, je zame preprosto prepozno. In zato seveda v Evropi dajemo zelo velik na previdnostni princip, pa še kljub temu se veliko stvari dogaja. In zato seveda bomo zelo močno kot potrošniki ustrajali na tem, da se standardi varnostni ohranijo na številnih področjih, ker mi jih vidimo kot varnostne standarde. In zato seveda smo zelo za to, da se začne odpravljati ovire tam, kjer so pa nepotrebne. In zagotovo so. Ampak če bi na ta način začel, jaz mislim, da bi bilo bistveno manj odporov, kot pa če na ta način, zdaj pa se bomo v celoti pogovarjali.
ker enkrat slišimo, se se sploh ne, drugič pa se se ne zdaj, pa bomo videli, kako bo za naprej. Dobili smo recimo tudi vprašanje, oziroma, tako bom rekla, se zaveda kot Slovenci, pa mehan narod, da bomo morali še kako braniti slovenski jezik, ampak v funkciji varnosti potrošnikov in pa v funkciji normalnega uporabljanja izdelkov, ne? Kajti že, z vstopom v EU so se postavljala vprašanja, a je pa res potrebno, da imate pa vsa ta navodila v slovenščini. A veste, mene bi zanimalo, ne, kako bi, mogoče bi gospod ambasador lahko pokomentiral, kaj bi se zgodilo, če bi recimo v Ameriki rekel, veste se, Kitajska pa tako velika dežela, ne, pa nije pa res ni treba prevajati v angleščini. Bomo dali tudi gospodu Hartliju priložnost, da bo govoril na to vprašanje na v sklepni misli, ker nas čas že nekoliko priganja. Gospod Balažic, če gremo k vam, Fokus 2031 poudarja stališče, pogajati se treba, ker je to strateško in politično pomembno za, obe strani. Če lahko ta koncept nekoliko podrobneje razložite. Torej, seveda podarjamo, da se treba pogajati. Vse stvari se je treba pogovarjati, ker le tako bomo prišli do nekega konsenza. Zdaj, če pogledamo samo geopolitiko, zakaj TTIP tako širno, kot, smo se ga sedaj lotili, dejstvo je, da se je zdaj odprlo neko okno zgodovinsko, ki prej ni bilo mogoče, ali je na to vplivala neka svetovna gospodarska kriza, ali pa druge okoliščine, ampak te okoliščine so pripeljale k temu, da se lahko pogovarjamo na teh področjih tako široko. Res je, določeni sporazumi že veljajo, so v praksi, dobro delujejo, ampak, če želimo kompleksno na tem svetu do neke mere preživeti, pa je potrebno iti tako široko. Zdaj, glede samih standardov, če dam samo neko plastično primerjavo, ne, mi se pogajamo o standardih. Recimo, po nekaterih podatkih znaša povprečna minimalna plača v Ameriki 1100 evrov, v Evropi 700 evrov, na Kitajskem 210 evrov. Če imamo na mizi pogajanje o minimalni plači, recimo s katero je teh partneric, s kom bomo mogli sklepati več kompromisov na drugih področjih? Je to Kitajska ali Amerika? A veste, potem, ko damo vse skupaj na tehnico, v bistvu pridemo do tega, da, so te stvari za Evropo pomembne. Vendar, če gledamo tudi kazalnike rasti svetovnih gospodarstv, vidimo, da tako Amerika kot Evropska unija nazaduje. In je to v bistvu še tista zadnja priložnost, neko zadnjo okno, da lahko nekaj postavimo. Seveda, ne pod vsakršnimi pogoji, tudi nisem rekel, srinjam se z gospodom Meza, da je treba pozarjati, da je z gospod Godinova, da ne za vsako ceno. Ravno zaradi tega tudi Evropska komisija je to znala pripoznati, ker je pogajanje v ISDS mehanizmu dala na konec pogajanja. Ravno zaradi tega, da se pridobijo močne stališča. In to je ta glavna zadeva, o kjer sem govoril že prej, močna stališča, močna evropska stališča, mi moramo biti sposobni oblikovati naše stališče. Tukaj tudi pozdravljam napor naše vlade, ki je dala svoje predloge k reformam ISDS mehanizma. Samo tako bomo kaj dosegli, druge rešitve že ne vidim. No? Hvala lepa, čas se nam počasi izteka. Bova gospod Hartli končala midva. Torej, kot smo tudi danes nekako ugotovili, se trenutno gibljemo še vedno med apokaliptično slabimi napovedmi in napovedmi o velikih koristih, pa o malo zadržanim, med malo zadržanimi napovedmi. Pa če stopiva korak nazaj in razjasniva naslednje, se bova navezala na temo, ki jo je obdelal že gospod Balažic. Če primerjate vlogo Evrope in Združenih držav Amerike v svetu, recimo čez 20 let, če bo ta sporazum podpisan oziroma če ne bo podpisan, kakšna bo njuna moč po prvem ali drugem scenariju, zakaj je pomemben tudi ta del? Two scenarios? Well, actually, thank you for the question. I don't think I'm going to answer that directly. I have no idea what's going to happen in 20 years. In 1988, I predicted the Soviet Union would be around for another 20 years and the Berlin Wall would never fall. And the next year, well, you see the skill of my ability to predict the future, so I'm not even going to go there. But thank you for the question. With regard to Chinese, if I can address that very quickly, most people in the United States speak English, so it's logical that most of our labels are in
in English, but increasingly they are in Chinese, and where U.S. producers deal a lot with Europe or Quebec in Canada, they will be in French. Our producers are very flexible in that regard. They want to make the sale, and if it has to happen in another language, they'll find a way to do that. I want to emphasize a couple of things. One, in terms of the question came up about U.S. commitment to TTIP. The commitment is absolutely there. The president has spoken to it. The vice president has spoken to it. The secretary of state, secretary of commerce, secretary of agriculture. The United States is 100% committed to doing our best to find an agreement with the European Union that meets both of our interests. We are focused now, there is focus now on the Trans-Pacific Partnership, as well as getting the trade authority through the Congress. But as those things happen, more and more attention is going to shift to TTIP. The president's goal is to try to get a draft agreed between the two parties before he leaves office at the end of 2016. That would still have to go through our Senate and all that stuff, and I'd be happy to go into that in more detail if we have more time. We understand that this is difficult. We are trying to break new ground with our European partners on how to deal with this question of regulations and standards. This is very ambitious. We want to be ambitious in our approach because we think that we can find more benefits for both parties by being ambitious. It would not surprise me if at the end of the day certain issues fall off the table or we're not able to reach agreement or further negotiation is agreed going forward. Agriculture in this regard is going to be a difficult issue. There are differences in approach, differences in interests. The United States has negotiated a number of agricultural agreements, trade agreements, over the course of the decades, and I think my recollection is that we've always found them very difficult to do because they do speak so much, they're so specifically to the well-being of our citizens and those of our partners. For us, having provisions in the agreement that address agricultural issues and that open new opportunities for both parties is critical. It is hard to imagine that our Congress, our Senate, would agree to an agreement that did not address agricultural issues in some way. But if I had to bet, and I recall my fortune-telling abilities from before, but if I had to bet, I would bet that agriculture will likely be the last issue that is closed on a draft. So, I'm sorry, no two scenarios, but that's some parting thoughts from the U.S. side. Thank you very much. Thank you. Hvala lepa, jaz tem samo debato zaključujem. Poglejmo še na Twitter, Dejan, se tam karkoli dogaja. Imamo kakšno vprašanje, ki ga je potrebno izpostaviti. Gostje so še vedno tukaj. Mogoče bi samo izpostavil eno vprašanje, ali lahko TTIP vpliva na prepoved ameriškega izvoza nafte in njihovo odstranitev? I'm not so sure about the oil and petroleum industry altogether, but currently there are restrictions on U.S. ability to exports of natural gas from the United States. In cases where we have a free trade agreement, then there is no barrier to exporting U.S. natural gas. Where there is no free trade agreement, there has to be a special process, licensing that has to go through our Department of Energy. So if there is a TTIP, in theory, we could address the issue of U.S. exports of natural gas to Europe, which would make them far simpler and more straightforward. Thank you. Občinstvo, vem, da vam krajšamo odmor, ampak na hitro, če ima kdo kakšno vprašanje, kakšno roko ki je? Moje ime je Ivo Plečko, ustanovitelj zavod peters.org.
In vprašanje je zelo enostavno. Ali se pri vseh teh pogajanjih jemlje v obzir, da se bi formirala skupina, ki bi pogledala, kaj je najboljšega v Združenih državah, kaj je najboljšega v Evropi in to vzela kot osnovo za sporazum? I don't know that there is such a group per se, but I do know that our negotiators have extensive consultations with U.S. stakeholders, as I indicated earlier. This includes U.S. business, U.S. labor unions, and U.S. NGOs. And as the negotiations have gone forward, they have opened up these stakeholder consultations as well to European organizations. Let me leave it there. Ja, jaz lahko povem samo to, da v teh pogajanjih dejansko sodeluje zelo veliko število ljudi, tako na ameriški strani kot na evropski strani. Pogajanja tečejo glede na posamezna področja in vključujejo recimo na evropski strani tudi pogajalce iz različnih teh direktoratov Evropske komisije, se pravi ne samo trgovinskih, ampak tudi DGAD iz kritijskega področja, Digitax sud, področja carin in podobnega zadeva, za tega, da se čim širša zadeva lahko obdela. Jaz to pogajanja tečejo po posameznih področjih, področje avtomobilskega sektorja, področje SBS pravil, to so kmetijski sanitarne, fitosanitarne zadeve. In mislim, da se v okviru teh pogajanj, kljub vsemu pač predstav, začetni del pogajanja tipov, je potekal na način, da so si predstavili različne sisteme, tako evropskega kot ameriškega. Končni rezultat pa naj bi bil najboljša možna simbioza teh dveh sistemov. Hvala lepa. Morda še kakšno vprašanje. Pa dajmo prednost tistim, ki še danes niso prišli na vrsto. Odgovor je ne. Ja. Za gospoda Hatlija imam vprašanje, ampak najprej se bom obregnil ob njegovo izjavo, da nihče ne bo silil prebivalcev, da jedo gensko spremenjene organizme. Pustite, gospod Hatlij, to je žaljivo do našega intelekta, da bo prosim, ne tega delati. Vprašanje bo pa naslednje. Rekli ste, da standardov v EU TTIP ne bo zniževal. To mi je jasno, vendar pa nekdo bo potem moral po sporazumu plačati, da ima te standarde in komu jih bo plačal, multinacionalkam. To se pravi, samo zato, da jih bomo imeli, ne zato, da jih bomo uporabljali, bomo morali plačati, če sem prav razumel. To ni ravno tisto, kar bi človek hotel. Druga stvar pa je, da vsi vemo, dejstvo je, da je večina standardov, o katerih danes govorimo v Združenih državah, bistveno nižja od standardov v Evropski uniji. Vi govorite o harmonizaciji standardov, ne poveste prav in pošteno. Pa vas bom vprašal, zakaj pa enostavno ZDA sprejmejo vse višje standarde, ki jih ima Evropska unija in smo s pogovori zaključili. Vsi bomo zadovoljni. Hvala lepa, to je bilo zadnje vprašanje. I'm not quite sure I understand the first question about who pays for standards or not, so I'm going to have to, maybe we can chat about that after the session. With regard to one side adopting the other side standards or not, the United States, we have our approach on issues. I don't think that we would be able, there would be no support, I think, in the U.S. to adopt wholeheartedly and whole hog, if you will, the European standards. But by the same token, we're not asking that Europe adopt U.S. standards. What we want to try to do is find an agreement that will, to the maximum extent possible, reduce the barriers that are holding up new trade opportunities. The more broadly we can do this, the better it's going to be for our business, our trade, the better it's going to be for our economies, the better it's going to be for our employment levels,
Clearly we both have our own approach on science, our own histories, our own cultural approaches, and those have to be taken into account as we negotiate. Hvala lepa, naj bo to zaključna misel tega omizja. Bilo je zanimivo, verjamem, da prekratko, da bi si imeli govorniki še marsikaj zapovedati med sabo, očito bomo morali nadaljevati ob takšni drugi priložnosti. Zdaj časa odmor, ki smo ga pa skrajšali z vprašanji, tako da čez 5 minut se srečamo na gospodarskem panelu. Hvala lepa za enkrat.